Na zadnje, ko smo pri Fordu dobili Les Maxa na test, smo se odpravili na en ful lep izlet v Avstrijo, v mesto Hallstatt. Če še niste videli tistega testa, ga lahko najdete na najnem blogu. Danes pa je tukaj za mano prav ena posebna različica Les Maxa. Pa takole je parkiran v teh lepih jesenskih barvah. Tukaj vam ne rabim prav veliko razlagati, pa boste zelo hiter ugotovili, da gre za Les Maxa z opremo ST-Line. Prav zato pa bomo začeli zdaj na sprednjem delu tega Les Maxa, kjer je bil deležen en kup dodatkov. Tukaj so vse črne reže za zajem zraka, pa tale ful lušten splitter tukaj spodi, pa so pa tukaj še tele pametne luči, ki imajo med drugim tudi sekvenčne smernike, so v polni LED tehnologiji, pa tudi matrične so. Eja, pa ful dobro zavijajo po ovinkih. Na zadnjem delu pa najprej zgorej en malo večji spoiler, ki ga naredi še malo bolj športenga. Tale črn difuzor s tema dvema izpuhoma, ki tudi zgledata res hudo. Zdaj sem ga mogel pa kar parkirati zraven gradu, da boste dejansko videli, koliko je velik ta Les Max. Na stranskem delu so tukaj še športnejši pragovi, ki naredijo avto še malo nižji, pa tale fina športna platišča, ki niso ne prevelika, ne premejhna, ampak lih fajn za udobno vožno. Pa je pa tukaj še ena zadeva, ki ne smemo spregledati. Barva tega avta. V osnovi gre za tako temno sivo s kančkom zelene, tako da mene v bistvu malo spominja na British Racing Green, ampak ni tako saturirana in zelo lepo paše temu avtu. Ena najboljših lastnosti Les Maxa je sigurno prostornost in pa prtljažni prostor, ki je res tako ogromen, da se noter kar zgubijo take majhne stvari. Tukaj pri strani so tudi tipke za zlaganje sedežev, Les Max ima 3 posamezne sedeže na zadnji klopi, tako da lahko vsakega posebej zložite kar tukaj. Pa seveda tudi možnost elektronskega odpiranja in zapiranja prtljažnika. Tudi na zadnji klopi je prostora res ogromno, za 3 povsem odrasle osebe, tudi višina ni noben problem, ker tukaj nad glavo je še velik prostora, pa tudi za kolena, tudi če spredaj sedi res en velik človek, imate zadi še vedno dost prostora. Tako da tukaj je Les Max še zmer razred zase. Pa še ena zanimivost, vsi tile zadnji sedeži se pomikajo tudi po naklonu, tako da se lahko tudi nazaj malo ležete ali pa bolj po konc, kolikor vam paše. Zdaj pa mislim, da je čas, da se gremo še malo zapelati. Ena stvar, ki mi je pa pri vseh Les Maxih zelo všeč, je pa preglednost. Ful velike steklene površine, ogromna stekla spredaj, tudi tele brisavci, ki grejo vsako svojo smer, res opravijo veliko boljšo nalogo, kot pa tisti klasični. Zdaj pa, kako se ta Les Max pele? Udobno, varno, zanesljivo, včasih lahko tudi dinamično, sploh zaradi same konfiguracije tega Les Maxa. Pod pokrovom se skriva 2-litrski dizel 140 kW, prenos je čez nov 8-stopenski avtomatski menjalnik, pa še 4-kolesni pogon ima tale med opcijami. Tako da tale je overall ta prav paket. Zdaj sicer ta 4-kolesni pogon vam ne bo tukaj prav prišel za kakšno off-road vožno, ampak v mokrem boste bolj varni, pa po snegu boste tudi dlje prilezel. Pa ker smo že pri opremi, pa opremi, pa opremi, tale Les Max je res zelo, zelo dobro založen. Med varnostnimi sistemi se znajde radarski tempomat, pa samodejno parkiranje, se pravi senzori spredi in zadi, pa tudi bočne stvari zaznava, potem parkirna kamera, pa pri izvozu nazaj vam nadzoruje tudi prečni promet, tako da vas opozarja, če slučajno kdo prileti iz vašega mrtvega kota, pa potem tudi tukaj v ogledalih je opozorilo za mrtvi kot, pa radarski tempomat, pa lane assist, pa tudi v bistvu traffic assist, tako da med zastoji avto praktično sam vozi. In še bi lahko našteval, ampak načeloma je to to. Pa poleg vsega je v tem Les Maxu tudi veliko praktičnih odlagališč, tudi tukaj spodi je en prazen prostor, sicer jaz telefona ne bi dajel tja spodi, ampak je pa pametno včasih namest tega, da vas moti, ga pa če enostavno pospravite tukaj spodi in niti se ne boste spomnili, da bi mogli kaj pogledati na telefon med vožno. Če se zdaj od zadnjega dela pomaknemo na ta sprednjega, tukaj je lihtko ful prostorno, ful veliko enih stvari, en kup enih dodatkov ima tale Les Max. In prva stvar, ki mi takoj pade v oči, je malo bolj športno oblazinjenje. Rdeči šivi so po sedežih, po volanu, no, po prestavni ročici ne, zato, ker gre tukaj za avtomatika, ampak temu se vrnem malo kasnej. Tukaj je tudi, jaz bom rekel, kar 90% digitalen predel tukaj, se pravi, večina je na zaslonu, tukaj so samo še analogne številke za hitrost pa za obrate. Tale je že poznan Syncov sistem, ki ima tudi Apple CarPlay, tako da če vam ni všeč tale Fordova osnovna schema, enostavno povežete telefon in imate tisto, kar vam je znano že iz telefona. Če se pomaknem naprej,
Ozvočenje tukaj mislim, da ni upgradeno, se pravi tisto osnoven sistem, ampak je že ta ful dober. Mene so res presenetali predvsem basi, ker je v celem prostoru, ki je to res ena velika dnevna soba, res dober zvok. Pa ker naj vedno sprašujete tudi o porabi, vam lahko povem, da tale S-Max popije nekje okroglih 7 litrov, kakšen deci manj, kakšen deci več. Največ prišparate na avtocesti, ker se v bistvu štirikolesni pogon ne vklaplja toliko pogosto, pa osma prestava pripomore k temu, da se peljete z veliko manj obrati, kot bi se samo s 6-stopenskim menjalnikom, a tudi športno podvozje poskrbi za manj upora, ker je avto nižji k tlom. Pa da ne pozabim še na zimski paket, pa S-Maxu to vključuje sprednje ogrevane šobe na brisavcih, potem ogrevano vetrobransko steklo, pa ogrevan volan pa sprednja sedeža, tako da sigurno vam bo toplo. In tukaj bom zaključil današnji vlog. Jaz mislim, da je ta S-Max res en tak popoln komplet za kakšno malo večjo družino, za take, kar rabite malo več prostora, pa se vsem radi ful dobro peljete. Tako da, če še niste subscribali, spodaj rdeč gumb, pa se vidimo v naslednjem vlogu.